ko smo šli mi z Gorice, so Amerikani že zavzeli Rim. Se reče, ja. Smo mislili, da pa ne bojo tle. Ja. V Normandiji so se že izkrcali. To se je zdelo, če za mesec največ bo konec vojne. Ja, ja. Ja. In te misli, te novice, ki prihajajo na to taborišče, ratijo še bolj velike. Če so bili 400 km daljeni, so rekli, da so 100. Veš, kako? Ja, ja, ja. Na, je dajalo moralo. Dajalo moralo, ja. Ja.